miška ne more zaspati. Premetava se sem in tja, vse gnezdo je že razmetala. Princesa, jo pokara siva miš pestrna, bodite vendar malo manj poredni, saj se obnašate kakor navadna miš. Ne bom spala, zatrmoglavi bela miška. Ne bom zaspala, dokler mi ne poveš povesti. Ampak, princesa, saj sem vaj povedala že 22. Še tisto sa pramiški hočem, še sa pramiško. Na robu travnika stoji star skedenj. Sredi skednja je luknja. In ker je to mišja luknja, živi v njej miška. Zjutraj se je miška zbudila, se pretegnila in se odčedila smrček in nožice. Ko je bilo to delo opravljeno, si je miška Sapra pomela s prednji šapici in sedla k zajtrku. Odprla je gobček, ugriznila lešnik in au! Miška je zaplujila od jeze in bolečine in se zgrabila za smrček. Zob je bil nalomljen. Ali ni to grozno? Res to je več kot grozno. To je grozanska nesreča. Zob se je hudo majal. Ampak mogoče se bo spet zarastel. Samo trdih stvari ne bom smela gristi z njim. Jesti pa je vendarle treba. In lešnike je treba pojesti. Samo ne more streti lupine. Moram naprositi koga, da mi stre lupino. Sapra si je vtaknila vse 3 lešnike pod pazduho in se odpravila ven. Imeti 3 prelepe lešnike. In zob te boli. Kako hudo je to. Pri vznožu velikega bora je stala veverica in si brusila krampeljce. Tako je bila zaverovana v to opravilo, da niti ni čutila, ko jo je miška Sapra pocukala za rep. Kaj se pa to pravi? Moj rep ni občinski. Ne jezi se, no. Bom že sama vedela, kdaj naj se jezim. Pusti moj rep pri miru. Hotela sem te nekaj prositi. No, krasno, še to. Ja, če bi mi hotela pregrizniti lešnik, ker mene boli zob, ker sem ga zlomila. A lešnik? Ne zob. Namesto, da bi se zlomil lešnik, se je zlomil zob. To zlugo ti pa s veseljem naredim. No, daj mi lešnik, če se sama hočeš. Lepa hvala. Ali imaš še kakšnega? Pa saj si ga pojedla si moj lešnik. Saj si me sama prosila za to. Prosila sem te, da mi ga pregrizni, ne pa da ga požri. Ti pa si ga požrla. Tako krasen lešnik. Res je bil krasen. Ali imaš še kakšnega? Imam, pa ne dam, solice pojdi. Sapra je tekla po gozdni poti, držala se je za gobček in od časa do časa zazvilila. Malo zaradi bolečin, malo zaradi lakote, malo zaradi užaljenosti. O, Regica! Kaj pa je s tabo, Sapramiška? Kakšen dan, Regica, kakšen nemogoč dan, vse mi gre narobe. Je Zabiči vse povedala od začetka do konca in se enkrat od konca do začetka. Obupana sem, veš, najrajši bi se kar zmanjkala in umrla.
Nikar no ne govori tako grozno, rajši pomisli, če ti lahko jaz kaj pomagam. Žabica je poskušala streti lešnik. Metala ga je ob rast z vso žabjo močjo, pa se seveda ni razbil. Nato pa je zgrežila in lešnik je odletel kdo ve kam in se izgubil. Iskali sta celo uro, a lešnika nista mogli več najti. Ali se je v zemljo udrl ali kaj? Oprosti. Nič ne de, Regica, saj imam še en lesnik. Bom že kako. Sapra Miška, šla boš k zobozdravniku. To pa ne, še nikoli nisem bila pri zobozdravniku. Popravil ti bo zob, pa boš spet lahko grizla in boš lahko sama strla ležnik. Ne grem, bolelo bo. Ampak Regica je znala prigovarjati. In ko je Miški obljubila, da bosta šli skupaj k zobozdravniku, je Miška končno privolila. Prišli sta do velike bukve, na kateri je visel napis DDZZ. Tukaj sva. Kaj pomeni DDZZ? To pomeni doktor Detelj, zobni zdravnik. Zdaj smo pa tam. Ho, kazna, stratopedna Miška. To ni res. Pa je ravno pri preveč zaškripala z zobmi. In zob je popolnoma odpadel. In v mišjem gobčku je zazijala luknja. Moj vob, vdaj sem ga popolnoma vgubila. Moj vob, moj dragoceni vob, pomagajte, doktor, vrnite mi vob, prilepite mi ga na vaj. Trenutek, takoj bo. Vzel je bukov list in je začel na njem mešati vse mogoče stvari. Smrekovo smolo, borovo smolo, omeljen sok in ptičji lim, posušene jagode, kostanjevo moko in osji med. Dodal je še nekaj zdrobljenega merjaščevega zoba in prapotnega semena. Zdaj je pobral Miškin odlomljeni zob in ga namazal s to zmešnjavo. Potem je Miški odprl gobček in iz to zmešnjavo namazal škrbino in je odlomljeni zob pritisnil na škrbino. Zdaj je treba čakati, da kukavica 3-krat zakula. Potem bo pa držalo. Hvala, ker ni bolelo. Ali bom zdaj lahko grizla? Kar DDZZ naredi, to za zmeraj drži. S tem zobom lahko zgrizeš kamen, pa se mu ne bo nič poznalo. Sapra Miška je ugriznila v lešnik. Lešnik je bil prazen. V njem sploh ni bilo jedrca. V njem ni bilo ničesar. O je bila cesta, o 300 sapramiških vragov, o gorje meni. Potem je legla na pod in jokala tako hudo in tako žalostno, kot lahko joče samo Miška, ki ves dan ni pojedla ničesar in ki je zgubila 3 prekrasne lešnike. Solze so tekle v potokih in se zlivali skozi vrata luknje in preplavile skedenj. Znočilo se je, še zmeraj je jokala. Ura je odbila polnoč. O polnoči pa je ura strahov. Jaz sem strah. Ej, kaj pa je to? Kdo pa joka? Jaz, ker sem lačna, ker nisem ves dan nič jedla in sem prišla ob te lešnike. Pojdi z menoj, pojdi.
Ne bo težav. Kam? Bojim se. Strahes je letal pred njo in ji razvetljeval pot. Miška je tekla po poti in še vedno smrkala. Dokler nista prišla na majhno jaso, sredi katere je stal leskov grm, ki se je kar šibil pod težo najbolj zrelih, najbolj debelih lešnikov, kar jih je kdaj bilo. Koliko lešnikov in kako so debeli? Brž si jih naberi. To so čarovni lešniki, ki zorijo samo od ponoči do 1. Zdaj je pa že 3/4, zato pohiti. Potresla je grm in lešniki so se usuli po tleh. Nabrala jih je, kolikor je mogla nesti, in se odpravila proti domu. Dober tek, Sapra Miška. In zapomni si, na tej jasi zorijo lešniki vsako noč od ponoči do 1. Potem pa izginejo. Hvala, Strahec. Pa še kaj pridi? Miška je pocepnila k velikemu kupu lešnikov. Ugriznila je v prvega. Joj, kako je bil dober! Drugi še boljši, tretji še boljši. Imenitni lešniki, najboljši na svetu. In Miška se je najedla kot še nikoli. In še nikoli prej ni tako dobro spala kot to noč. Nikar tako glasno ne šumite z listi knjige. Hodite po prstih. Miška spi. Gorje, če jo prebudite. Potem bi morala uboga siva miš Pestrna spet in spet pripovedovati pravljice. Kajti princesa Miška je grozno razvajena. Zdaj spi, oči ima zaprte, tačice spodvite, pa sanja o velikem sladkem mesecu, ki ga bo nagrizla, naglodala. Ne govorite vendar tako na glas. Črni muc, kaj delaš? Pusti me, zdaj spim. Črni muc, kaj delaš? Joj, če se zjezim. Črni muc, kaj delaš? Zdajle se prebujam. Črni muc, kaj delaš? Zdaj pa premišljujem. Črni muc, kaj delaš? Iščem nogavičke. Črni muc, kaj delaš? Za mačje otročičke. Črni muc, kaj delaš? Iščem violino. Črni muc, kaj delaš? Za svojo mačo strino. Črni muc, kaj delaš? Iščem zobne ščetke. Črni muc, kaj delaš? Za puhaste medvedke. Črni muc, kaj delaš? Iščem košček mira. Črni muc, kaj delaš? Za strica krokodila. Črni muc, kaj delaš? Iščem še copate. Črni muc, kaj delaš? Za svoje mačje brate. Črni muc, kaj delaš? Iščem rdeče hljačke. Črni muc, kaj delaš? Za 4 divje mačke. Črni muc, kaj delaš? Iščem toplo jopico. Črni muc, kaj delaš? Za prehlajeno opico. Črni muc, kaj delaš? Iščem novo lutko. Črni muc, kaj delaš? Za našo rjavo putko. Črni muc, kaj delaš? Iščem gospodice. Črni muc, kaj delaš? Za lačne veverice. Črni muc, kaj delaš? Iščem kakšno žogo. Črni muc, kaj delaš? Za žalostno stonogo. Črni muc, kaj delaš? Iščem zlate uhane. Črni muc, kaj delaš? Za lišpave podgane.
Czerny muckaj delaš. Dajle iščem robček. Czerny muckaj delaš. Za svoj črni gobček. Czerny muckaj delaš. Zdaj si umivam smrček, Czerny muckaj delaš. da bom mači srček. Miau!